Kaj imajo skupnega Facebook, Twitter, Airbnb in podobna podjetja je to, poleg tega, da so uspešna seveda in da imajo njihovi šefi veliko denarja, da so bili narejeni po metodi MVP-ja, kar pomeni Most Viable Product. Slovenskega izraza ni, mi smo poskušali prevediti, ampak je obupen. V praksi pa to pomeni, da so vsi te startupi delali po načinu, da so veliko testirali oziroma vedno naredili najmanjši nabor funkcionalnosti, ki je bil po njihovem mnenju potreben, da so zadovili potrebe uporabnikov, to testirali, dobili povratne informacije in spet naredili nov krog in delali tako dolgo, da so pač prišel uspeh oziroma da je njihov produkt to, kar je danes. Moje mnenje osebno je, da niso načrtno šli v to oziroma niso potem delali, ker je to bilo razvito naknadno, tako jaz ocenjujem. Tako da je v bistvu ta metoda ponazarja, kako naj bi danes startupi delali oziroma kako naj bili narejeni, se pravi, da porabimo čim manj denarja, pa dobimo čim več uspeha. Vsi vemo, da vsi poznamo startupe, uspešne startupe, noben verjetno pa ne ve, koliko startupov propade, koliko denarja gre v nič. In cilj tega predavanja je, da se ljudje ali pa uporabniki seznanijo s tem, da obstaja takšna metoda, jo je sicer težko osvojiti, zato ker je najtežji ostati oziroma secirati svojo idejo, seveda, ker si čustveno upleten do te mere, da rečeš, ne vem, to ni ok, to ne rabim, tega ne bom naredil, ker vsi mislimo, da vse rabimo, pa vsi predvidevamo, da uporabniki vse rabijo, noben pa v resnici ne ve, ali rabijo ali ne. Zato je point tega, da se naredi in se testira, na podlagi rezultatov pač narediš novo verzijo in tako naprej, tako naprej. Poleg teorije bomo pogledali še en primer v bistvu v praksi, koliko naj bi zgledal načrtovanje oziroma kako smo se ga mi lotili v našem podjetju, TSA Mediji, in na kaj smo bili pozorni, kako smo izločali določene stvari, kako smo interpretirali rezultate, predvsem pa kako smo si upali po domač povedan zafrkan oziroma padit, iti od začetka. To je point oziroma to je največja vrednost tega, da rečeš ne, ni dober, gremo na novo, da ne rineš in ne rineš in v bistvu si ne dovoliš, ko bi rekel, dovoliš vso krivo dozvoliti na uporabnika, ampak rečeš pač, da si ti narobe načrtoval, ker ni tisto, kar si načrtoval, to, kaj išče uporabniki, ampak uporabnik išče nekaj drugega.